Klinična prehrana, naj najprej pojasnim natančen, kaj je klinična prehrana. Klinična prehrana je medicinska stroka, ki nekako obravnava področje individualne prehranske podpore oziroma terapije, kadar ima nekdo bolezenska stanja moten prehranjenosti, to se pravi podhranjenost, pa na drugem koncu spektra tudi debelost in še druge teh moten prehranjenosti je veliko. Tako da pri klinični prehrani pravzaprav omogočamo s tem, da podpiramo presnovo med različnimi bolezenskimi stanji, da se tako akutna kot tudi kronična bolezenska stanja bolj optimalno zdravijo, da imajo zapletov zdravljenja, da so zdravljenja bolj učinkovita. In seveda pri bolnikih, pri katerih se pa razvijajo tudi stanja motenj prehranjenosti, pa hkrati tudi zdravimo te motnje prehranjenosti. Ne? In zato je za klinično prehrano značilno, da pravzaprav vsako prehransko terapijo oziroma prehransko intervencijo izvedemo na osnovi zdravstvenega pregleda, kjer ne pogledamo samo tega, kaj posameznik potrebuje, energijsko pa hranilno, ampak tudi kako delujejo njegova prebavila in seveda vse to potem nadzorujemo, spremljamo in prilagajamo temu, kar posameznik potrebuje. Bodi si takrat, ko je bolan, ali pa tudi potem, ko že ozdravi, ko se seveda prehranske potrebe spremenijo. Tako da klinična prehrana je pravzaprav značilna oblika tako imenovane personalizirane medicine, k posamezniku prilagajamo prehrano glede na njegove presnovne potrebe in seveda tudi delovanje prebavil v zdravju in v bolezni. Zato je to tako pomembno, da nekako organizmu omogočimo optimalno funkcioniranje v vseh pogojih. Pa še ne dodam, da se moramo mi zavedati, da je človeško telo neka vrste biološki stroj. In osnovna zakonitost, ki tle deluje, je energijska. To se pravi, telo mora imeti za delovanje energijo in potem so še dodatna hranila, da lahko se obnavlja in tako naprej. Ampak mi s tem omogočamo pravzaprav funkcioniranje telesa čim bolj blizu biološkim zakonitostim. In s kakšnimi izzivi se ta celovit, specifičen, poglobljen pristop sreča pri nekom, pri komur pride do odpovedi prebavil? Izzivi so tu verjetno tako rekoč neskončni. Ja, ko pri nekomu pride do diagnoze, ko prebavila odpovedo, je to prvi izziv ta, da večina kljub današnji stopnji znanja še vedno ne razume, tako v zdravstvenem sistemu, kot izven zdravstvenega sistema, da so prebavila prav tako organ, ki odpove. Bodi si jih odrežejo, bodi si so poškodovana, bodi si je nekdo tako podhranjen, da je ostalo zelo malo celic v prebavilih in potem seveda ta ne morejo vršiti svoje funkcije, prebave, absorpcije in tako naprej. Tako da najprej se soočimo s tem, da prebavila ne delajo. In potem pri vsakem posamezniku pravzaprav se to pokaže drugače. A ne, pri nekaterih pride to preko stopnje prizadetosti prebavil, ker že prej veliko energije vložimo v to, da prilagajamo prehranske vnose, to se pravi oblike živil, količino hranil in tako naprej, da lahko posameznik še vedno živi od hrane, ki jo vnese preko ust ali lahko tudi z medicinsko prehrano, kot so razni oralni prehranski dodatki. Potem, ko pa prebavila niti tega prilagojenega vnosa ne zmorejo, pa res govorimo o dokončni odpovedi prebavil, ki pa je lahko včasih tudi nenadna, recimo abdominalna katastrofa, poškodba, ki se nenadoma odstrani velik del prebavil. In od tega trenutka naprej, ko dobimo pacienta z odpovedjo prebavil v neki točki v njegovem bolezenskem procesu, nekatere dobimo zelo hitro, nekatere zelo prepozen, bi rekla, ali pa zelo pozno. Od tistega trenutka naprej skušamo seveda usposobiti prebavila glede na strokovna znanja, ki jih imamo in obstajajo smernice za zdravljenje bolnikov z odpovedjo prebavil, da bi iz tistih prebavil, ki jih imajo
iztisnili čim več funkcije, če povem čisto poenostavljeno, in hkrati dodajamo v žilo toliko, kolikor potrebuje bolnik dodatno. Bodi si glukoze, bodi si aminokisline, bodi si maščobne substrate in seveda tudi mikrohranila. Pri nekaterih bolnikih uspemo z neko prehodno obliko podpore prebavil nekako ta spet spraviti v funkcijo, ne, s tem, da dobivajo nekaj časa parenteralno prehrano, pri nekaterih pa ne. In pri tistih, ki ne, in moramo to nekako razložiti, da bo to sedaj dokončna diagnoza. In to je seveda za človeka zelo velik psihološki stres. Nekako hrana je veliko več kot samo to, da živimo. Hrana ima še številne druge komponente, socialne, emocionalne, psihološke, tako da prizadetost prebavil je izjemno težka bolezen. In redki so bolniki, ki znajo to, bi rekla, sprejeti tako zrelo, ker so prizadete številne stvari v njihovem življenju. Kajti odpoved prebavil vodi seboj tudi to, da si moraš nekako aplicirati parenteralno prehrano, to se pravi vnos energije, energijskih substratov in posameznih hranil skozi žilo. In to ni enostavno, to je dost nevaren način terapije, zato se s tem zelo veliko ukvarjamo. Imamo cel sistem učenja parenteralne prehrane na domu. Potem seveda nekateri bolniki tudi niso sposobni, da bi se sami naučili, bodi si, da so funkcionalno prizadeti, bodi si, da imajo bolezen, kjer ne vemo, ali so oni vsak trenutek sposobni, da si aplicirajo to zdravilo brez tega, da si bi naredili škodo. In takrat iščemo razne podporne sisteme. Tle nam v Sloveniji še nekoliko manjka, ker nimamo sistema, da bi tretja oseba bila na voljo, kadar si bolnik sam ne more aplicirati parenteralne ali njegovi svojci. Tako da s tem se zdaj trenutno zelo ukvarjamo. In potem se mora ta bolnik naučiti s tem živeti v okviru življenja, ki ga ima. Mi se seveda trudimo, da bi to naredili tako, da mu čim manj prizadanemo njegov življenjski slog, da še vedno lahko hodi na potovanja, da še vedno lahko živi v okviru teh zmožnosti, ki jih ima. Ampak seveda predstavljajte si, pride rojstni dan, pride novo leto, takrat si praznujemo in jemo in za bolnike je to verjetno težko, da gleda, kako drugi ljudje lahko uživajo v hrani, on pa ima lahko hude probleme, če je. Nekateri bolniki lahko jedo več, nekateri bolniki manj, pač odvisno od tega, kakšno je stanje prebavil. Tako da tle se res z vsakim zelo individualno ukvarjamo. Težko si je pravzaprav predstavljati, kakšno notranjo moč in ustrajnost, tako, ter seveda tudi podporo bližnjih potrebuje nekdo, ki mora osvojiti to znanje, da si lahko sam aplicira parenteralno prehrano. Zato bi vas vprašala, kolikšnemu deležu bolnikov uspe? Koliko med njimi si uspešno aplicirajo to prehrano? Pri kolikšnem deležu, recimo, pa je treba iskati druge rešitve? Mi imamo trenutno v sistemu več kot 100 bolnikov. V zadnjih 15 letih smo nekako obrnili več kot 300 bolnikov. Nekateri so bili tudi paliativni in so umrli zaradi drugih bolezni, ne samo raka, ampak tudi, ne vem, srčnega popuščanja, revmatoloških bolezni ali kaj podobnega. Ampak skratka, pri teh bolnikih, ki so paliativni, tle vedno iščemo druge rešitve in teh bolnikov imamo približno 20%. Dobra polovica bolnikov, tudi teh, ki jih imamo sedaj na parenteralni prehrani, si sama aplicira parenteralno prehrano. Potem približno 20% teh, ki jih imamo sedaj, jim aplicirajo svojci.
in pomagajo svojci, da povem bolje, ker nekaj naredijo sami, nekaj jim pomagajo svojci. Približno 10% bolnikov je pa res popolnoma odvisnih od tretje osebe. Nekateri med njimi so v domovih za starostnike, to so zelo stari bolniki, nekateri tudi že veliko let. Pri nekateri bolniki si pomagajo z plačljivo pomočjo, ampak v resnici, če bi hotel ta sistem nekako vzpostaviti, bi potrebovali, bi jaz rekla tako, da bi bilo za bolnike lažje, to pomoč pa 30% bolnikov. Ostali imajo pogoje, da se to sami ali s pomočjo svojcev nekako priučijo. Kakšni pa so klinični oziroma strokovni znanstveni izzivi na tem področju? Kakšna je denimo vaša vizija, kaj bi si še želeli, da bi dognanja, ki so zdaj že umeščena v klinično prakso, lahko še nadgradili? Ja, če govorimo o bolnikih z odpovedjo prebavil, bi si mogoče najbolj želela, da bi zdravstveni sistem to prepoznal kot resno bolezen. Jaz veliko krat vidim izvide kolegov, ki napišejo bolnikom vse ostale diagnoze, take pa mogoče za njih najbolj resna, to se pravi diagnoza odpoved prebavil, bodi si tip 2, bodi si tip 3, kar mi seveda skozi pišemo v izvidih, te diagnoze ne napišejo. Kot da ne obstaja, pa je to bolnikova mogoče vodilna diagnoza in so tudi bolezenski zapleti, recimo ledvična insuficienca ali pa srčno popuščanje s tem povezani. To je mogoče ni tako zelo znanstveno, je pa strokovno pomembno. Kar se pa tiče znanstvenih dognanj, se je pa v zadnjih letih pri teh bolnikih pojavila, kako se temu reče, rumena luč ali pa neka vrste luč, ne sicer dnevna svetlova, na koncu tunela. Dobili smo zdravilo, ki nam omogoča, da izboljšamo delovanje preostanka prebavil, zlasti pri sindromu kratkega črevesa, kjer je premalo črevesja, bodi si anatomsko, bodi si, da je premalo funkcije za tisto dolžino, ki jo bolnik ima. Tako da sedaj v zadnjem letu pa pol smo pričeli to zdravilo uporabljati tudi v Sloveniji. Prav ganljivo je, ko nekatere bolnike lahko pravzaprav nekako mi temu rečemo, spravimo dol z parenteralne prehrane. Seveda pogoj je, predvsem ta, da si dnevno aplicirajo injekcije tega zdravila, ker s tem nadomeščamo en hormon, ki sicer nastaja v črevesju, ampak ker je njihovo črevo prizadeto, ga oni ne proizvajajo in ga dobivajo preko injekcij in se na ta način izboljša delovanje preostalega črevesja. Tako da to je super, ampak seveda prej nisem povedala, na področju klinične prehrane je pristop vedno multimodalen. In če mi hočemo, da je to zdravilo učinkovito, rabimo tudi zelo učinkovitega dietetika, kliničnega dietetika, ki pozna delovanje prebavil, ki razume, kako z ustreznimi prehranskimi vnosi stimuliramo, na nek način treniramo tiste preostale celice, da bo zdravilo delovalo. Tako da ta bolnik mora upoštevati tudi zelo natančno vsa navodila kliničnega dietetika, za to tako imenovano prehransko terapijo. Potem seveda tretja stvar, ki jo vedno poudarjamo, ti bolniki morajo skrbeti za to, da so tudi splošno, ne bom rekla samo v kondiciji, ampak da vzdržujejo funkcionalno maso, pusto maso. V klinični praksi to ponavadi potem ocenimo kar z mišično maso, to se pravi, da vadijo mišice, ki predstavljajo največji del puste mase, s tem se pozitivno regulira presnova in se tudi črevo lažje obnavlja. Tako da ti bolniki dobijo številne nasvete, a ne kako to vse speljati. Tisto, kar bi si mi še zelo želeli, je, da bi imeli stalno na voljo strokovnjaka, psihiatra, psihologa, ki bi znal bolnikom nekako pomagati pri teh silnih izzivih, a ne, z to odpovedjo prebavil, tudi to bi bilo treba že prej povedati, da psihološko je to izjemno naporno stanje in včasih rabiš res pomoč
in si tudi zelo prizadevamo, sicer v danih pogojih zelo dobro sodelujemo z našimi kolegi iz oddelka za psihoonkologijo, ki nam kljub temu, da to večinoma niso onkološki bolniki, zelo pomagajo z psihološko terapijo. Tako da ja, zdaj nekako, jaz mislim, da bo šlo v prihodnosti to naprej tako, da bomo imeli vedno več zdravil, ki nam bodo omogočila, da bomo izboljšali delovanje preostanka črevesja in bomo lahko kar en delež teh bolnikov verjetno, mi rečemo v žargonu, sneli iz parenteralne prehrane. Seveda ob ostali drugi celostni podporni terapiji. Pa bo v kontekstu težav, ki tlakujejo pot k odpovedi pravil, morda v prihodnje kakršnokoli vlogo, pomembno ali manj pomembno, lahko odigral presejalni program za raka želodca? Ja, rak želodca je samo ena od bolezni, ki doprinese k odpovedi prebavil. In pri raku želodca je tudi zelo redka posledica odpoved prebavil. Če mi poskrbimo, da bolnik ne izgubi velikega deleža telesne mase, to pomeni, da tudi ne bo izgubil funkcionalne mase v črevesju, pa če ni nekih perioperativnih zapletov, praviloma ti bolniki ne potrebujejo potem parenteralne prehrane. Seveda bi jaz rekla, da če bojo ti presejalni programi za rak želodca bolj uspešni, bo tudi teh bolnikov, ki potrebujejo parenteralno prehrano, manj, ker jih bomo operirali v bistveno boljšem stanju in ne bo to vrstnih zapletov, ki bi zahtevali, da dajemo bolniku hrano parenteralno. Kakšno vlogo pa ima v tem kontekstu bistveno zgodnejše odkritje okužbe s Helicobacter pylori? Ja, Helicobacter pylori je glede na moje vedenje, jaz sem namreč študirala medicino še v času pred Helicobacter pylori, eden od dejavnikov, ki pripomore, seveda, k okužbi. Tako da jaz mislim, glede na znanja, ki jih imamo danes, bi bilo pravzaprav zelo smiselno presejanje, a ne, tudi na okužbo s Helicobacter pylori, ker po podatkih, ki jih daje znanost, je to močen patogenetski dejavnik za rak želodca.